Pozdravljeni. Predstavila vam bom mandalo Vortex, številka 39, in sicer to je ta čudovita mandala, ki jo imam danes okoli vratu in vidite jo tudi v ozadju. Vortex ali vrtinec neskončne izvorne energije ima v sebi zbrane vse naše želje. Da pride do manifestacije, je potrebno kar nekaj dela in časa. Kadar smo usklajeni v mislih in občutkih, lahko dosegamo najvišje zastavljene cilje. Mandala vam bo v pomoč pri ohranjanju dobrih vibracij, istočasno pa vas bo navduševala z velikim navalom čiste, inspirativne energije. Ta mandala usklajuje na vseh področjih. Skladnost v mislih, besedah in dejanjih. Kadar smo v ravnovesju, smo zdravi. Pravzaprav nam pomaga vzdrževati harmonijo. Nismo prišli, da bi popravili svet, nismo se inkarnirali, da bi poskušali druge odvrniti od tega, kar počnejo, da bi jih prepričali, naj delajo kaj drugega. Utelesili smo se z zavedanjem, kakšno vrednost imajo nasprotja, da v raznolikosti obstaja harmonija, večna izmenjava energije jina in janga. Kadar smo v harmoniji, zlahka dosegamo zastavljene cilje. Ta mandala je namenjena bolj izkušenim duhovnim bojevnikom, katerih usklajenost je vodilo vsakdanjika. Pri manj veščih iskalcih lahko amplitude odstopanj od harmonije prinašajo temu primerne kontraste, ki bodo delovali kot lupilci zarjavele preteklosti. Za začetnike priporočam, da začnejo graditi dobro samopodobo, z naprimer mandalami hvaležnost, cenjenje, samozavest. Kasneje pa lahko mirno posežejo po mandali Vortex. Želim vam vse dobro. Čau!